Vsako drevo tekmuje za svetlobo in hranila in ko mu sprostimo bodi si svetlobni prostor ali talno prostor, koreninski sistem, on pravzaprav bolj pospešeno raste, ker ni okoli nekogar, ki bi mu jemal te hranila in svetlobo. Rečenje sestojev strojno sečno ni novost, novost pa je delo v tako mladih razvojnih fazah na način, da povečujemo učinkovitost za posebno glavo, ki omogoča urejeno zbiranje posekanega drobnega drevja. To je posebna procesorska glava, ki je namontirana na klasičen harvester in ima te dodatne funkcionalnosti, da lahko preprijema že odžagana drevesa. For this type of wood, I'm sure this is more efficient to cut with our head than manual. For biomass, for energy wood, I'm sure about that this production would be the quickest and fastest way to do it. Glavni namen projekta je upeljati neke nove tehnologije, nove tehnike dela in predvsem se ukvarjamo z drobnim lesom, z rečenjem v mlajših razvojnih fazah in iščemo rešitve, ki bi bile učinkovite. SiDG je bil naprošen za pomoč pri izbiri objektov, pri pripravi delavnice in seveda pri vrednotenju rezultatov, ki bodo prišli ven iz te delavnice v luči gospodarjenja z državnimi gozdovi. Velikrat je na primer sečna v takih sestojih, kot jih imamo danes tukaj, z motorno žago traktorjem, zelo naporna, učinki so majhni in dejansko pravijo, da se tega ne splača delati. In zato večinoma taki sestoji ostanejo nenegovani. Za takimi stroji, kot smo danes videli, pa lahko v bistvu povečamo učinke, zmanjšamo stroške in naredimo tudi tukaj nek donos iz takega gozda. Družba Slovenski državni gozdovi stavi na strojno sečno izjemno veliko, tako da v lanskem letu smo oddali na javnih naročilih 110 tisoč kubikov za strojno sečno, z lastnim strojem za sečno pa opravili 33 tisoč kubikov. Uporaba strojne sečne zahteva kakovostno pripravo, spoštovanje naravnih danosti v trenutku izvajanja del. Nabava take glave je zvezana z načelno odločitvijo Zavoda za gozdove, da bo na tak način urejal to vrstne sestoje. Te odločitve še ni in zato mi z nabavo take glave ne bomo prehitevali, nasprotno pa pospešujemo nabavo strojev za sečno za razmere sanitarne sečne, ker se lahko hitro in učinkovito odzivamo na gradacije podlubnikov.